Spoštovani kolegi, župani in kolegica, kolegice, kolegici, županji, ni še gospe Romane Lesek prihaja. Predlagam, da začne za našo četrto redno sejo Sveta Koroške regije z naslednjim dnevnim redom. Sklepčni smo, opravičujo se dva poslanca, in sicer gospod Ranc pa gospod Kopmajer. Ali pa gospod Bukovnik se je opravičil. Drugače sklepčni smo. Dnevni red je pred vami. Ima kdo kak predlog oziroma dopolnitev dnevnega reda ali drugačen predlog, ali gremo po tem dnevnem redu, ki je predlagan? Ima kdo kako pripombo? Če ne, predlagam, da gremo po tem dnevnem redu, ki ga imamo, ki je pred vami. Smo pri naslednji točki, zapisnik druge in tretje redne seje Sveta Koroške regije v mandatu 15 in 16. Druga seja je bila tukaj, tretja seja je bila hkrati z razvojnim svetom Koroške regije, na kateri smo potrdili razvojne projekte pod A in pod B. Pripomb na zapisnik nismo dobili. Želi kdo razpravljati v zapisniku? Mogoče, Karmen, glede drugega zapisnika, potrditve teh projektov, kje smo zdaj v tem trenutku, bi smo dopis sicer dobili. Mogoče par besed o tem. Glede samega, v bistvu dopisne seje oziroma zapisnika za potrditev predloga dogovora za razvoj regij, kjer smo potrjevali projekte za programsko obdobje oziroma za obdobje 2016-2019, je v prejšnjem tednu prišel dopis, da so projekte vsake regije prve tri projekte posredovali na resorna ministrstva in da pričakujejo, da bo v naslednjih začetku februarja usklajevanja za vse projekte z resornimi ministrstvi, sledi pa tudi seznam vseh projektov po ministrstvih, tako da bi vključili tudi, tudi obdobje 2018, ker služba vlade za kohezijsko politiko odpira tudi leto 2018 in bo v nekje sredi marca dopolnjevala izvedbeni načrt operativnega programa in potem bo nekje do septembra ne bo novelacij. Tako da jaz pričakujem, da bomo zdaj največ aktivnosti peljali z projekti in usklajevanje resornimi ministrstvi v februarju in upam tudi, da bomo vključili vse te prednostne projekte, ki smo jih opredelili na prvih treh mestih. To je v bistvu mobilnost, širokopasovno in pa čistilne naprave oziroma sekundarni vodi do začiščanja odpadnih voda. Četrti projekt je bil sicer enako število točk kot oskrba s pitno vodo, seveda s tem projektom ga pa potem časovno tudi glede na samo pripravo dokumentov primerno opredelili glede samih terminskega izvajanja. Tako da to je zdaj zadnjo, kar imamo podatke. Upam, da seveda bomo pri tem tudi uspeli čim več projektov spraviti v ta izvedbeni načrt. Hvala lepa. Drugače ste dobili na mizo tudi poročilo o realizaciji posameznih sklepov. Še kdo želi na to temo kaj? Če ne, potem potrjujemo zapisnik druge in tretje redne seje Sveta Koroške regije. Kdo je za potrditev zapisnika? Dame, ste za? Smo za, hvala. Pod točko 3 smo vključili en v bistvu izobraževalni oziroma možnost financiranja izvedbe evropskih projektov glede pomankanja lastnih sredstev v obliki javno-zasebnega partnerstva.
in smo povabili družbo Nebra, ki se s tem aktivno ukvarja, za kratko predstavitev tega načina in možnosti. Nekateri bolj poznate, Vesna je specialist na tem področju, drugi manj, ampak tu se kaže ena možnost uporabe tega modela za sofinanciranje evropskih projektov v naslednji perspektivi. Pozdravljam gospoda Domna Neffata, ki bo predstavil kratkim ta izhodišča. Mogoče bi bilo fajn, ker sem le ali tam. Pa bo kar tam. Pa mikrofon ne. Hvala lepa, dobro dan. Se zahvaljujem za povabilo in to predstavitev, pa uvod. Zdaj, javno-zasebno partnerstvo. Jaz sem prepričan, da ste že večkrat slišali marsikaj o tej zadevi. Sam sem na spletnih straneh na internetu našel, mislim, da je bilo lani november, spravo 2015, je mestna občina Slovenj Gradec imela en razpis v zvezi z izgradnjo oziroma postavitvijo, mislim, da enega ali dveh vrtcev v okviru iz oblika, ne, metoda je bila javno-zasebno partnerstvo, torej ni šlo za klasično javno naročanje, naročilo gradnje, v konkretnem primeru je šlo za razpis, za izbiro pravzaprav zasebnega partnerja za postavitev vrtca, ne. Kar pomeni, da nekako zadeve v praksi očitno se uporabljajo tudi na koroškem koncu. Zadeva se kakor zanimiva, z več vidikov, namreč predvsem z vidika financiranja. Namreč javno zasebno partnerstvo je v osnovi namenjeno sicer izvajanju oziroma izvedbi projektov, ne, za izvajanje javnih služb. Ni pa to nujno, namreč zakon je zelo širok. Določa, da gre za pravzaprav neko sodelovanje med javnim in zasebno sfero. Se pravi, če imamo dva javna subjekta, nikakor to ne more iti za javno-zasebno partnerstvo. Ne. Vsi projekti, ki pa se v okviru javno-zasebnega partnerstva lahko izvaja, pa mora biti seveda v javnem interesu. Ne. Tako da, ključna, se pravi, dva ključna elementa tega partnerstva sva, da gre za sodelovanje z zasebno sfero in pa seveda, da gre za javni interes. Zdaj, gre za izvajanje raznih dejavnosti, lahko pa tudi za izgradnjo, pravi zakon, objektov in naprav, se pravi nepremičnine, premičnine, ki so celoti ali delno v javnem interesu. Se pravi, da je možnosti, ki jih ponuja javno osebno partnerstvo, veliko. Zdaj, ključna stvar je pa finančno vprašanje. Zdaj, danes v delu je bila ena objava, 25.1. je danes, ne, v zvezi z mestno občino Ljubljana. Namreč mestna občina Ljubljana je že nekaj časa pripravila, kako bi naredila javno zasebno partnerstvo v zvezi z energetsko obnovo stavb, njenih stavb, se pravi stavb, ki so v lasti mestne občine Ljubljana, ki so pravzaprav že stare, dotrajne in s tem tudi energetsko potratne. Zdaj v obravnavi je, oziroma predlog je bil odloka v zvezi z javno-zasebnim partnerstvom, se pravi kot akta v JZP, za pridobitev pravzaprav zasebnih partnerjev, ki bi na nek način izvedli to obnovo, energetsko obnovo zgradb, bili pa bi na nek način plačeni skozi te prihranki, ki bi jih dosegli, ne, po izvedeni te obnovi. Namreč gre za pravzaprav vprašanje energentov, te si itak držijo. Porabo elektrike, namreč vse te stavbe so relativno stare. Zaradi tega je namen očitno mestne občine Ljubljana, da pridobi zasebne na nek način vlagatelje, ki bi izvedli neko energetsko prenovo teh stavb in s tem omogočili boljšo, rekel, energetsko podobo stavb. Prihranek, ne, pa tisti, ki je ključen element, oziroma ključno merilo, kako naj se pravzaprav zasebni partner nagradi, ne, ker zakon je zelo jasen. Pri
postavitvi vsebine tega javno-zasebnega partnerstva je največ interes zasebnika očitno, da dobi nekaj od tega, če vloži svoje sredstva in svoje znanje, svoje izkušnje v nek projekt. Tako da na to apelira tudi zakon v tem smislu, da pač morate oba partnerja v tem pogledu pravzaprav smatrati cel projekt. Ne? Če vlaga zasebnik neka svoja sredstva, projekt, ki je praviloma saj srednjeročen, če ne dolgoročen, ne? Se pravi za določen čas se sklepa, da ima na koncu seveda nekaj od tega. Ker tiče pa Evropske unije, namreč verjamem, da ste že se sami srečali z več nekih programov in možnosti, ki jih EU ponuja. Ne? Zadnja ta je ta Horizon 2020, se pravi obzorje 2020. Znotraj tega obzora je več različnih možnosti, kako pravzaprav izkoristiti financiranje, ki jih nudi Evropska unija za določene projekte. Zdaj, pogoji so zelo različni. Ne? Nekaj, bom rekel, je tudi na temo energetske, se pravi, energetske prenove stavb in objektov. Predvsem je fokus na inovacijah in razvoju. Namreč že iz direktiv, ki so bili sprejete 2014 v februarju na področju koncesij pa javnega naročanja, ne, se pojavila znotraj dva nova postopka. Sicer eno je predkomercialno naročanje, eno je pa naročanje inovacij. Namreč Evropska unija je zelo usmerjena v to inovativno, se pravi, da je nekako EU tista, ki naj bi skozi inovacije prinesla neko dodano vrednost, ne, da ne moramo tekmovati pravzaprav z ostalim svetom, ali pa recimo z konkretno Kitajsko, s cenami, ne, se pravi, da mogoče so Kitajci vse sposobni neke stvari dosti bolj poceni izvesti, pri nas pa bi lahko z inovacijami dosegli neke dodane vrednosti in s tem seveda pripomogli k boljšem gospodarskemu napredku. Ne. Tako da predvsem z področja pametnih mest, prav smart cities, pa ta usmeritev v zeleno, pravzaprav zeleno in tudi javno naročanje, ne, je usmeritev Evropske unije in za te stvari tudi Evropska unija določena sredstva namenja. Izvedba teh projektov je seveda stvar čist posameznih okoliščin. Ne. Določena sredstva so seveda na voljo tudi v okviru javno-zasebnih partnerstev, določena so namenjena izključno samo pravzaprav javnim subjektom, javni sferi, ampak definitivno obstaja kar neke možnosti, kako bi lahko skozi izvedbo nekega projekta, ki bi bil lahko umeščen vsebinsko v eno ali drugo obliko, ki je pokrita skozi v tem programu, bi bilo možno, se pravi, najti sredstva tudi za podporo temu projektu. Zdaj, za ta del k tretji točki, mislim, gospod Župan, da zaštartite to z moje strani. Če so kakšne vprašanja, lahko kaj bolj konkretno na temo JZP-ja, če ne pa. Hvala. Izvoli, Vesna. Eno vprašanje, ne, ker ste odprli temo energetske sanacije obstoječih objektov v lasti občin. Se pravi, če gre za celovito energetsko sanacijo, pomeni to, se pravi, izolacija podstrešja, nova fasada, novo stavbno pohištvo, pa seveda tudi toplotne postaje oziroma kurilnice z vso regulacijo. Zdaj, seveda v klasičnem pristopu JZP-ja, kjer imamo prazno zemljišče in podelimo ustanovimo stavbno pravico in zasebni zgradi objekt in je lasti do konca koncesijske dobe, rečemo, če koncesija gre tako, kot se spodobi. Tu je pa razlika, se pravi, tam je lastništvo, ne, tako v zemljiški knjigi zasebnikovo. Kaj pa pri teh objektih, ravno pri energetskih sanacijah, ne, kako opredelimo tista njegova vlaganja so samo finančna, oziroma na kak način, a je to služnost na objektu, ali na kak način zdefiniramo, zato ker stavbne pravice tu ni moč podeliti. Ne? V tem primeru bi mogel odkupiti.
Sprašujem pa zato, ker ste pač strokovnjak na tem in glede na to, da ministrstvo za infrastrukturo bo v celi tej finančni perspektivi energetske sanacije razpisovalo kot kombinacijo zasebnega kapitala in javnih sredstev, na primer evropskih, ne, kolikor je meni poznano v nekako razmerju 40-60, se pravi 40% zasebni. In na kak način potem opredeliti pravno, formalno ta vlaganja v objekt, ker ta objekt, če v zemljiški knjigi še zmeraj naš, se mu z njegovimi vlaganji poveča. Ja, hvala lepa za vprašanje. Zdaj, seveda se zelo pa čisto modro razmišljajo, ne, kako zdaj postaviti pravzaprav pravno celo zadevo, ne, da bo stala z vidika pravzaprav vlagan v tuja sredstva oziroma neko izvedbo, ne, nekih storitev pravzaprav za javnega naročnika, če tukaj tako gledamo, oziroma za javnega partnerja. Zdaj, izpostavlja se stavbno pravico. Ne. Zdaj, če se ostavimo pri stavbni pravici, je to pravzaprav pravica, ki daje pravica graditi, ne, po zakonu o graditvi objektov. Tako da, če bi jo občina ustanovila zasebnikov, ne, bi ta imel možnost biti kot investitor, pravzaprav vse upravne postopke izpela do pridobitve gradbenega dovoljenja, ne, in to izvesti se, pridobiti uporabno dovoljenje in na to z objekt uporabljati skladno s tem, ne, uporabnim dovoljenjem. Zdaj, če bi šlo to za neko javno službo, recimo, da bi šlo to za vrtec konkretno, ne, potem logično, da se uporablja ta namen. Izvajalec teh zadev je pa občina skozi svoj javni zavod praviloma. Ne. Zdaj, ves čas trajanja stavbne pravice, ne, je imetnik stavbne pravice lastnik zgradbe, ki je zgrajena na tem objektu. Ne. Kar pomeni, da bo mogel vse bo mogel on praviloma, bi mogel on vse potem reševati, kar se tiče tega objekta, ne, obnove, zavarovanja in tako naprej. Zdaj, če gremo pa za obnovo, energetsko obnovo, stavb, ki so v lasti, ne, občine, ne, pa zadeva lahko drugačna. Zdaj, omejitve, da se stavbna pravica ne bi mogla ustanoviti na že obstoječem objektu, tega zakon nima. To pomeni, da je bilo možno, seveda v primeru, da objekt stoji, da občina ustanovi v okviru JZP-ja stavbno pravico tudi na takšnem že obstoječem objektu. To pomeni, da formalno pravno se loči, a ne, objekt zgradba, ki pride s tem v last tistega, ki pridobi stavbno pravico, to je zasebni partner, v zemljišče ostane občini. Za koliko časa, kako, a ne, na kakšen način, s kakšnim namenom, ne, namenom obnove, to so zdaj stvari, ki jih je treba potem skozi ta vsebino tega razmerja JZP-ja določiti. Ne. Zdaj, če pa pogledamo pa drugo obliko, zdaj se pravim, nekako na glas razmišljam, ne, to je bil danes članka. Ne. Je pa stvar v temu, predvidevam, da je, če je zasebnik, ki svoje sredstva, svoje znanje, storitve, ne, vlaga v okviru JZP-ja v to obnovo, ne, mora biti na nek način plačan. Ne. Zdaj, on je pa lahko plačan očitno tudi po neki formuli, glede na prihranek energetski, ne, ki je omogočen skozi to prenovo. Ne. Se pravi, če bi se dalo zadevo zastaviti na način, lejte, dejte vi sanirati stavbo na način, da bomo prišli, zdaj je takša energetska izkaznica, ne vem, kakorkoli, ne, nek energetska slika te stavbe je taka, mi želimo imeti takole, ne, ki je energetsko manj potratna. Ta prihranek se lahko verjetno vrednoti in skozi to je potem zasebnik v okviru tega JZP-ja, ki traja spet neko določen čas, v tem času se to bi mogli izkazati, da je to prihranek dejansko nastal in je potem on iz tega lahko nekako nagrajen. No. Se pravi, da ne pridobijo stavbne pravice, ne, on storitve opravlja in te storitve dobi plačene, vendar pod pogojem, da je uspešen. Uspešnost njegova se pa meri z prihrankom energije. To sem zdaj čist na pamet razmišljal. Ne. Vprašanje zelo na mestu, se zahvaljujem. Me tudi zanima, kakšen bo odlok, oziroma ta akt o JZP-ju, zdaj predlog, naslednji ponedeljek naj bi bil v mestnem svetu v sprejemanju, pa bomo videli, kaj bojo napisali. Čeprav se bojim, da bojo veliko si pridržali za javni razpis. Ne. Tam bo lahko kar nekaj določilo enih pogojev, pa se pravi vsebine, ne, kako naj to javno-zasebno partnerstvo zgleda. Ne. Upam, da se saj približeno. Vrednost.
To pomeni, da če mi gremo v energetsko obnovo enega objekta, ne rabimo ne ustanoviti stavbne pravice, ker če bi jo, bi mogel nam obstoječo vrednost objekta plačati. Ne? Se pravi, brez kakršnega koli zadržka on v, našem, v naš objekt vlaga. Se pravi, ni ne stavbne pravice, ne služnosti. Ni problem nadomestila, za nadomestilo nam je jasno. Ne, plačilo ali s prihranko ali kakorkoli drugače, ne. Ampak gre za to, ste rekli, stavbne pravice na takem objektu ni potrebno ustanoviti, nimo potrebno dati nobene druge pravice, on enostavno vlaga v naš objekt. Svoje vlaganje bo pa dobil ali s prihranko ali na kak drugi način. Se pravi, vzdrži to. Jaz mislim, da bi to šlo. Zdaj vprašanje je še eno drugo, ne. Ki je, ki je treba prej razčistiti, ne? Ali potrebuje za neko, in bi rekel, z nek poseg v ta objekt tudi gradbeno dovoljenje. Ne? Če potrebuje gradbeno dovoljenje, potem je treba se odločiti zdaj. Če bomo šli v stavbno pravico, bo on pridobival gradbeno dovoljenje, ne? Lahko tudi cel projekt bo mogel narediti, ne? PGD, in na podlagi tega bo potem imel pravico izvajati, ne? Neka dela na, na tem objektu. Ne? Sicer je pa to zelo, zelo blizu v bistvu temu, ne? Jaz sem lastnik, objekta, pa najamem, se pravi, nekoga, ki bo izvajal neko gradnjo, neko obnovo, neko zadevo, ne, njemu ni treba, seveda, da je lastnik. Ali pa, da ima stavno pravico, s tem lastnik zgradbe. Ne. Tako da, to je možno, vendar, za, bom rekel, iz mojih izkušenj pa ena ključna stvar, ne, da je to zelo jasno predeljeno. Se pravi, da ne pridemo mi nekje na sredi izvajanja že projekta javno-zasebnega partnerstva, pogodbo o JZP smo sklenili, pa prijemo nekje na sredi, pa ne vemo čisto točno, kako je. Ne? Sprav, kaj gre enemu, kaj gre drugemu. Ne? Treba zelo dobro premisliti že v štartu, kako bomo postavili to vsebino. To je ena stvar, glede na domestila ste omenili za stavno pravico. Ne? Za vlaganja, aha, ok. Domestila stavno pravico pa približno poznamo. Ne? Se pravi, ni nujno na začetku, JZP ima izjemo, tudi na koncu ni treba, da mi plačujemo njemu, ne? Kot lastnik zemljišča, ko se spoji objekt z zemljiščem po prenehanju stavne pravice. Hvala. Še kdo? Še kako vprašanje? Če ne, seveda je možno, kontaktni podatki, gospod Domen Nefat je tukaj, kdorkoli želi, lahko kontaktirate, potem se posebej dogovarjate posamezne občine z načini oziroma z raznimi postopki pri zgodbi javno-zasebnega partnerstva v okviru projektov z evropskimi sredstvi. Če ne, se zahvaljujem. Hvala lepa. Smo pri naslednji točki, točka 4, dopisništvo RTV na Koroškem. Glede na razmere, ki so se zgodile v preteklem obdobju, ugotavljamo in je bilo več predlogov, da obravnavamo to temo na Svetu Koroške regije. In sicer na temo pravzaprav zapostavljanja, informiranja o dogajanjih na Koroškem glede na to, da je dopisništvo na Koroškem okrnjeno. Ocenjujemo, da se je v tem času zmanjšalo poročanje z Koroške regije in seveda aktualnost poročanja, ki ga obdeluje oziroma dogodke obdelujejo dopisniki od drugod, ki ne poznajo razmer pri nas oziroma ki poleg svojega dela poskušajo še nekaj dodatno poročati. Vemo, da imamo v Slovenj Gradcu zgrajen RTV studio, ki ga praktično ne uporabljamo, ki
ki je bila investicija, v bistvu glede na zdajšnje dogodke, stran vržen denar. Zato smo seveda pozvali javno televizijo RTV, smo jih povabili na današnjo sejo Svetokoroške regije, da nam predstavi svoje dogajanja v tem času, ko smo kontaktirali z RTV Slovenijo, smo dobili več odgovorov, ki ste jih tudi dobili, in sicer prvi je bil naš Bobovnik, ki je seveda v svojem dopisu zapisal, da je seveda niso pozabili na Koroško, da je omejeno to poročanje in da iščejo rešitve, tudi strani direktorce TV Slovenija, Jerke Bizilj, smo dobili odgovor, da poskušajo najti rešitve in da imajo zdaj že rešitev, ki jo bodo v kratkem času tudi udejanili, tako da bo lahko to poročanje celovito, strani vsebine tudi strani odgovorne urednice informativnega programa smo dobili enaka zagotovila kot strani gospoda Bobovnika, tako da v bistvu smo nekaj stvari že samim postavitvijo točke na dnevni red in zahtevo že premaknili v pozitivno smer. Včas na to uspe, včas pa se vidite pri marsikateri zgodbi, pa gre mimo našega mnenja, se v Ljubljani to mnenje ne upošteva. Kljub vsemu se seveda zahvaljujem za to, da smo dobili to pripravljenost, noben se ni imel namena danes udeležiti, ker misli, da so s temi stvarmi stvar pokrivali. Bi pa vseeno v naši sredini je Petra Lesja, ki je predsednica Društva novinarjev Slovenije, mogoče par besed na to temo obveščanja oziroma pojavnosti Koroške regije in v bistvu, kaj se v medijskih hišah bolj na Koroškem, se podarko na Koroškem dogaja. Hvala. A lahko? Tukaj, če bi prišel. Tukaj, če bi prišel. Ker se snema. Hvala, župan, za besedo. Jaz bi se tule izjemoma vključila v razpravo kot predsednica Društva novinarjev Slovenije, kjer smo v bistvu tudi aktivno sodelovali pri razreševanju problematike dopisništva na RTV-ju, koroškega dopisništva, glede na to, da je Koroška, kot večkrat ugotavljate prav na teh sejah, res v več pogledih zapostavljena regija. Stvari so dejansko večplastne in po eni strani, če tudi nimam ravno mandata, da govorim v imenu RTV-ja, lahko pa govorim v imenu društva in glede na pretekle razgovore z RTV-jem, vsaj to povem, da na interni razpis RTV Slovenija se ni prijavil noben novinar za čas nadomeščanja odsotnosti Leje Vornše, ki seveda ostaja zaposlena na TV Slovenija. Prav tako ostaja zaposlena na RTV-ju tudi Petra Kos, ki ima začasno nadomeščanje Maje Nabrnik, krati sta pač obe v porodniški in to ne pomeni, da se kakorkoli ukinja RTV dopisništvo v Slovenjgradcu. Absurdna situacija v medijskem prostoru oziroma v novinarstvu je, da odpuščajo novinarje, hkrati pa ni novinarja, ki bi ga lahko na Koroškem zaposlili. Torej, v RTV-ju, ne glede na to, koliko je kadrov, ni bilo nikakršnega interesa za to, da bi kdo 8 mesecev, kolikor je še zdaj preostalo, ker nekaj mesecev je zdaj že ušlo, ker tega niso rešili, da bi kdo dejansko nadomeščil novinarja z polno prisotnostjo na koroškem terenu. Ne bi rekla, ne bi se povsem strinjala, da je investicija v RTV prostore v Slovenjgradcu čisto bila zgrešena oziroma, da je to na nek način stran vržen denar. Še toliko pokritosti terena ne bi bilo brez te investicije, zagotovo ne. Hkrati pa je RTV javni servis in mislimo, da more te interese polne pokritosti slovenskega terena zagotavljati, vendar le plačujemo naročnino in javni mediji, za razliko od drugih medijev, ki smo v zasebni lasti, pač nima te možnosti, da bi si izbiral terene, ki bi jih pokrival in mislimo, da ta enakovredna obravnava mora biti zagotovljena. Jaz sem prepričana, da tudi na Koroškem bo v največji možni meri. Dejstvo pa je, da se pač na enak način teže pokriva teren, zlasti, če vskoči nekdo, ki pač v bistvu je začasno nadomestilo in da se poskrbi vse za najnujnejše teme. Naj še dodanku, ravno govorim tudi,
kot novinarka Večera. Tudi mi smo odpustili smo eno novinarko, hkrati so eno novinarko odpustili na delu. Žal sta obe z območja Slovengradca. Zagotovo se tudi to pozna pri poročanju. Pri delu je situacija še bolj negotova. Večer vse eno ostaja regionalno orientiran in skušamo te vsebine zagotavljati. Ne nazadnje, zdaj tudi Večer Koroška izdajamo. Ki v bistvu pač hoče ta koroški teren dobro in dodatno in kakovostno pokrivati. Tako da v bistvu situacija je res večstranska, kar se javnega servisa tiče, mora apsolutno vedno imeti stalno mesto v dopisništev, ne le na Koroškem, tudi drugje. Recimo delo se je lotilo ukinjanja oziroma odpuščanja novinarjev na dopisništvih v Mariboru, na Koroškem in v Novem mestu. Se pravi, ni vedno zgolj Koroška tista, ki jo recimo kaj zadane, mi pač to bolj občutimo. Tako da stvari so kar precej zapletene in še bolj negotove bojo za novinarje pač v celotni medijski sceni. Dejstvo pa je, da ne vem, komercialni ali zasebni mediji pač funkcionirajo po drugih principih kot pa javni in pri tem je treba pač ostro se zavzeti za to, da ohrani neko pač enotno območje, ki ga pokriva enako uredno z ostalimi in v tem primeru tudi s centrom, ne, ki ga večkrat izpostavljate. Toliko, če še ima kdo kaj. Želi kdo na to temo še kaj? Niti enega večjega dogodka ni bilo letos iz Dravske doline predstavljenega v medijih. Imeli smo, kaj sem od naravnih nesreč, večjih požarov in tako naprej. Po dveh dneh je bil en trivrstični članek na MMC-ju, to je vse, kar je RTV Slovenija. V Ljubljani se ena kanta za smeti vžge, pa že poročajo, pa koga gasilcev je bilo, pa poklicna brigada, pa ne vem kaj še, vse tu pri nas je bilo vključenih 8 gasilskih društev, niti vestičke in tak naprej. Ne, to je en primerek, ampak teh je še ogromno in mislim, da takšno poročanje, kot je zdaj, je absurd in s tem dejansko izničuje tudi pomen Koroške, isto je tudi okrog cest gradnja naše tretje osi, dobi mogoče enkrat treh letih eno vestičko na RTV-ju, tam na Dolenskem, ko eno voznico ali pa en krak je že tisti dan po televiziji in tu mislim, da dejansko moramo vsi skupaj se zavzemati, da bo tudi Koroška kdaj prišla na te osrednje informativne strani našega medija. Govoriš o nacionalki, ne? Vse dosti boljše, pa tudi nima. Še dočine, Petra, hvala lepa za ta tvoje stališča oziroma izhodišča. Na nek način sklep že odziv je v redu, je korekten odziv bil v strani hiše, res pa je, da vprašanje, kdaj bi odziv bil, če ne bi reagirali na to in kako bi bilo poročanje, drugače pa upam, da bo poročanje boljše v bodoče in da bo pokritost s poročanjem na nacionalki bistveno večja in kot je bila v preteklosti. Na informacijo že tam nekje sredine meseca oktobra je z RTV-ja prišla neka pobuda, da bi od prostorov, ki jih ima zdaj v najemu RTV, se površina zmanjšala skoraj na 50% in ta zadeva gre naprej. Torej, ni zadeva čisto nedolžna, tako da je treba prostori, ki jih ima RTV v Slovengradcu v najemu, so vlasti mestne občine Slovengradec. In že sredi oktobra prišla pobuda, da bi oni zmanjšali najemno površino za polovico. To je tudi ena informacija, ki vi je morate vedeti, ne? Meni, da iz tega dolgoročno sledi, da bo počasi še zmanjšali in bojo prinesli opremo, ki je vprašanje, kakem stanju je ta oprema. In se ne bo uporabljalo več. Ne bo. No, bomo videli. Pustimo se presenetiti. Stroške maje, ja. Činka pa ni izvoli.
malo bolj zahteven bil do naše nacionalne televizije. Sam sem bil tudi med temi pobudniki, ker me je eden od uslužbencev ali honorarnih sodelavcev na to tudi upozoril. Dejstvo je, veste, da tašna oprema, ki je v medijih, se zelo hitro zastara in je sploh vprašanje, kaj je za to programsko opremo, kamerami, vsemi ostalimi zadevami, danes so zelo sodobne stvari, pa tudi po drugi strani zelo drage. Bolj vprašanje je to, kar je kolega rekel iz Vuzenice, gospod Lampret, Koroška ima svojih 12-13% slovenskega deleža, smo nekje v povprečju, smo pa daleč nad povprečju v kakšnem izvozu, pa v kakšni inovativnosti, pa v kakšnem gospodarskem smislu in to, kar je bilo rečeno, se seveda ne odraža v obveščanju slovenske širše javnosti. In če bi nekdo se malo potrudil pa pogledal, kakšne imamo prispevke na nacionalni televiziji, govorim samo o nacionalni televiziji, boste videli, da so skoraj abonirani v zadnjih 15 letih dva ali trije profesori, ki so skoraj abonirani tam v vseh zadevah, lahko komentirajo. Tukaj pa mislim, da imamo marsikaj za pokazati in marsikaj za povedati. In mislim, da ta delež Koroške regije sigurno ni v tistem sorazmernem deležu, ki ga nam sicer pripada. Pa ne bi rad bil matematik, pa rekel, kaj pomeni 74 tisoč prebivalcev do 2 milijona. Res, da je potem lahko šestkrat več samo v Ljubljani. Se res tako dogaja, da vsak, ki tam neki po parkiriščih malo se gre za kriminalca, je to osrednja tema, pa seveda šlager teme na področju našega finančnega fijaska, ki smo ga dosegli. Mislim, da bi morali zahtevati eno poročilo, kaj pravzaprav z dopisništvom iz Koroške. Jaz vem, da sem pred letom ni zmrzoval zunaj pred studijem. To je bil pa zadnji tak aktiven prispevek iz Koroške. Tehnika pa seveda omogoča marsikaj. In se ne strinjam s tistim odgovorom, da žal smo Korošci zelo skromni z, bi rekel, temami, ki bi lahko v uredniško politiko šlo v kakšno srednjo oddajo. To se ne strinjam, ker mislim, da imamo veliko kaj zapovedati ali zapokazati, pa ne kritizerstvo, ampak po vsebina. Kaj pod predlagaš? Da naredijo eno. Predo, bomo v tem smislu pripravili sklep in zahtevo o poročilo, o analizi preteklosti in kako je na kak način bodoče predstaviti Koroško enakovredno v slovenskem prostoru. Se strinjate s tem, kolegica? Hvala. Potem gremo na točko 5. Zopet ena izmed, bi rekel, zelo absurdnih in hecnih zgodb. Obračunavanje potnih stroškov strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije za poti do zdravniške ali take druge oskrbe izven regije. Predstavili smo to, kar smo dobili strani gospe Dragice Lampret, eno tako poročilo in hkrati način, kako se obračunavajo potni stroški. Seveda se, ko to čitate, se lahko samo smijite, da kje iz Ribnice grete, kje iz Podvelke, kje iz Črne, kje mi tule, moramo je česti in kako nam obračunavajo. Čeprav je delež sredstev, ki jih dobimo, kot ko jih dobi tisti, ki vloži se, ki vlaga zahtevek za vračilo sredstev, je zanimarljiv. Ampak kljub vsemu te po teh pošiljajo preko cest, ki so praktično neprevozne. In zaradi tega smo to točko dali na dnevni red, ker mislim, da je tak način obračunavanja potnih stroškov popolnoma nesprejemljiv in absurden in da je to podcenjujoč do uporabnikov teh storitev in da država ogromno sredstev, ki jih porabi, ki gredo preko zdravstvenega zavarovanja, preko naših plačil in preko vsega, da je to res pa še en tak ucvirk v organizaciji in plačevanju oziroma zdravstva v slovenskem prostoru. Zato mislim, da je tu potrebno zahtevati saj v tej smeri, da se potni stroški obračunavajo
na podlagi normalnih cestnih dostopov in ne na podlagi lokalnih gozdnih poti, ki so včasih tudi neprevozne. Izvoli. Ja, hvala za besedo. Jaz bi rekla, da bi bo treba tu vzeti vse tiste, ki se jih to tiče, ker ne gre samo za obračun potnih stroškov zavoda za zdravstveno zavarovanje, oziroma gre tudi pri policiji, gre tudi pri vojski, gre ne nazadnje tudi pri vseh javnih uslužbencih. Vse se obračunava po tem principu in jaz lahko rečem, da smo imeli v Črni kar nekaj primerov, ko so se obrnili na nas ali policaje ali pa tisti, ki služijo v slovenski vojski, da smo jim dali potrdilo, da so te ceste neprevozne in da se dejansko po njih ne morejo voziti in zato se jim je pol začel obračunavati pač kakšna druga smer. Tako da mislim, da bi bo treba to vzeti kot celoto, ne zdaj parcialno samo zavod, ki je tukaj. Udeležen, ker nobeden se ne more peljati po tistih cestah. Hvala. Še kdo? To pomeni, predlagamo sklep, da zahtevamo, da se obračunavajo potni stroški po normalnih cestnih dostopih. Normalni cestni dostopi pa ali jih moramo narisati, verjetno jih bomo morali zemljevid narisati, da bojo vedeli, kje so ti normalni cestni dostopi in ne po luknah, kjer so predvidene. Predsednik Duvali, samo toliko sem bil gledal. Jaz se pravzaprav z Romano strinjava. Ne? Ta problem je sistemski, ta problem je slovensko širok. In najbrž tudi iz Bele krajine imajo enako v zadregu pa zagato. Ne? Gre za to, da jaz sem povedal, da zdaj pravzaprav nisem podučen točno na kjero službo ministrstva za javno upravo je treba to nasloviti, ampak to gre dejansko za to, da ta pravilnik treba tako urediti, a ne da bo upošteval neke normalne ceste regionalnega reda, kjer je še normalni asfalt, pa normalna regionalka, ne pa da gremo po gozdnih cestah celo. Ne. Zato, ker ta pravilnik, ki pravzaprav je osnova za obračun tako zavodu, kot tudi, kot je rekel Romana, za vse ostale službe, a ne, pravzaprav a ne, daja v bistvu prvi kriterij najbližja pot do cilja. A ne, najbližja pot do cilja. In to pravzaprav slovensko široko ne štima. Jaz bi bil za to, da sistem dejansko sistemsko rešimo, mislim, ta problem sistemsko rešimo in da pravzaprav zato, ker je ta pravilnik kretenski, ne pol zapadamo v stvar, to, kar je Romano rekel, pa dobro namerno, da mi dajemo odpuska, ne, da je ta cesta, bi rekel, neprevozna ali pa neprimerna, ne pokažemo na, pa na tisti problem, ki je tam v Ljubljani, tistega uradnika ali pa te službe, ki je ta pravilnik, totalno neživljenjsko napisal. Tako da te stvari tudi sicer je treba na tak način rešovati. Ne pa to, da zdaj pravzaprav se mogoče samo mi kot korosci bunimo, je pa prav, da je to ena država, bi rekel, ta naša sokrajanka res pokaza sobednost tega primera, ne? Ker pravzaprav gre za to, nekdo, ta gospa je rekla, da se pravzaprav ni odregnilo to zaradi tega, ker je 4 evre doba obračunanih stroškov, ampak zato, ne, ker pravzaprav, ko je šla gledati, kje jo je ta pravilnik vodil, je prišla tam na tisto pot, a ne, čez bele vode, pa čez sleme, pa take stvari, ko pravzaprav pomenijo 4 ure, skoraj 5 ur do Ljubljane iz Mežice. Hvala. Hvala lepa. To pomeni, k tej zahtevi dodamo še zahtevo za sistemsko rešitev celotnega problema. Carmen, izvoli. Ki pa naj bi bila po državnih cestah, a ne? Pa bo rešeno. Ja, je pa tako. Vem, da imamo še regionalke, ampak tule te vodi ne samo po teh cestah, ampak ve se, kakaj je normalna povezava in kje gremo, ko se peljemo v Ljubljano, ali pa ko gremo na Primorsko, ali pa ko gremo v Maribor. Vse nam ti se vrečeno, tudi čez bilo vodo vrečeno v Ljubljano. Ja, tudi. Tudi, za vse nas obračunava ja, enako. Policaj, v
Jelite, to je mogoče inovativna rešitev finančnega ministra Mramorja poprašali, na kak način bi to upoštevali, da bi vsaj normalno stroške imeli povrnjene, ne dodatke na stalno pripravljenost ali na terenske dodatke, ampak mogoče dodatek, mislim, normalne potne stroške. Finančni minister bo naslednji teden, ko Pahor prireja eno tako konferenco o razvoju lokalne samoprave, bo zraven, pa ga bomo lahko vprašali. On je zelo inovativni in bo nam sigurno najdel najboljšo rešitev. Še kdo? Če ne, zaključujem to točko. Smo pri točki 6, pod točko 6 razno imamo cel kup krajših stvari. Pri prvi zadevi dogovor o oblikovanju in razvijanju lokalnega svetovalnega mreža v Koroški regiji. Kdo je tu? Izvoli, lep pozdrav, kratko. Bo. Svetovalno središče Koroška je regionalno središče, ki deluje na Koroškem že od leta 2005. To pomeni, da imamo 10 let našega delovanja že obeleženega. Gre pa za to, da smo v mreži svetovalnih središč Slovenije. 14 takih svetovalnih središč v Sloveniji deluje, ki so nekako regijsko porazdeljena. Naše financiranje gre v bistvu strani ministrstva evropskih socialnih skladov, tako da se v celoti v bistvu že od leta 2005 financiramo iz teh virov. Gre pa za to, da mi z svojo informativno svetovalno dejavnostjo pomagamo odraslim pri odločanju za izobraževanje, pomagamo jim pri načrtovanju in organizaciji učenja med samim potekom izobraževanja, pa pri vseh nadaljnjih poteh učenja in razvoja kariere. Nekako od prvega leta delovanja pa do zdaj smo nekako že približno 11 tisoč svetovalnih storitev za približno 9 tisoč udeležencev, ki so se vključili v te naše dejavnosti, že uresničili. Gre pa za to tudi, da delujemo v regiji z lokalnim svetovalnim omrežjem, ki ga spodbujamo z nosilci svetovalnih storitev in združujemo tako strateški svet kot strokovni svet. Imamo 18 strokovnih partnerjev, ki delujemo na področju nekako stroke, se usklajujemo, ko nekako zadovoljujemo potrebe različnih ciljnih skupin v regiji. Strateški svet pa nekako potrjuje naš načrt dela, naše opravljeno delo in sprejema praktično na teh svojih sejah tudi daje nekako pobude za izpeljavo različnih oblik svetovanja. Zdaj, Svet Koroške regije je bil naš strateški partner. Od vsega začetka delovanja v letu 2015 smo se v svetovalnem središču odločili, da zamenjamo malo tako strateški kot strokovni svet. V strateški svet smo povabili dva partnerja nova, in sicer Zvezo svobodnih sindikatov pa Obrtno zbornico. Pri strokovnih partnerjih smo ta postopek že speljali in v bistvu smo pač se naslanjali na tiste, ki lahko pomagajo oziroma kjer lahko skupaj realiziramo določene aktivnosti za različne ciljne skupine. Toliko bi jaz smela, če ima še kdo kako vprašanje. Hvala lepa. Koliko razumem, predlog je predlog v tej smeri, da pravzaprav to, kar je bilo v obdobju 7-13, da se nadaljuje tudi v tem obdobju in da podpišemo to dogovor o oblikovanju. Ja, da resnično delujemo v celi Koroški, delujemo z različnimi partnerji, ravno zdaj sodelujemo z centri za socialno delo, z skupinami dolgotrajno brezposelnih, vključeni teh ljudje iz grada in okolice,
črna prijevanja ležica, ki da nekako delujemo na regionalnih božah. Hvala lepa. Finančno ne pomeni v tem trenutku nobene obveznosti strani občin, ker so financirani. Hvala. Še kdo? Kako vprašanje? Če ne, potem predlagam sklep, da se Svet Koroške regije strinja s podpisom dogovora o nadaljevanju, oblikovanju in razvijanju lokalnega svetovalnega omrežja v Koroški regiji. Kdo je za? Si za. Hvala. Smo pri naslednjem zadevi in sicer sofinanciran javni del za pomoč pri delu regijske koordinatorke za obravnavo v skupnosti strani Centra za socialno delo. Gospod Juri Šumečnik, lep pozdrav, oziroma vaša sodelavka bo to kratko predstavila. Prosim, hvala. Lep pozdrav. Moje ime je Petra Skaza. Prihajam iz Centra za socialno delo Slovengradec. V bistvu jaz bom na kratko predstavila svoje delo, svojo vlogo in pa potrebe terena, zakaj smo se v bistvu sploh prijavili za sofinanciranje. Zdaj s prijetjem zakona o duševnem zdravju so bile Centrum za socialno delo dodeljene nove naloge in tudi nov profil strokovnega delavca, koordinator obravnave skupnosti. Trenutno nas je v Sloveniji zaposlenih 25 koordinatorjev v 9 regijah, ki upravljamo svoje delo na določenih regijskih območjih. Na Centru za socialno delo Slovengradec sem od leta 2010 zaposlena ena koordinatorka in izvajam naloge za Centra za socialno delo Slovengradec, Ravne na Koroškem, Dravograd in pa Radlje ob Dravi. Obravnava skupnosti je namenjena osebam s težavami v duševnem zdravju, ki potrebujejo pomoč pri vključevanju v domačem okolju po končanem zdravljenju v psihiatrični bolnišnici oziroma nadzorovanju obravnavi. Usmerjena je psihosocialno rehabilitacijo oseb, nudenje pomoči pri vsakdanjih opravilih, urejanju življenjskih razmer, vključevanju v družbo. Koordinatorka delo izvajam na domu uporabnikov, kjer tekom tedenskih srečanj skupno pripravimo predlog načrta z opredeljenimi cilji, ki jih uporabnik želi doseči. Področja pa so tudi zakonsko opredeljena in sicer stanovanjske obivalne razmere, zaposlitve in dela, socialna varnost, pomoč pri vsakodnevnih opravilih ter podpora pri zagotavljanju socialnih stikov in družabništva. Predlog načrta se obravnava na multidisciplinarnem timu, kamor so poleg strokovnega delavca centra in psihiatra povabljeni vsi, ki lahko pripomorejo k uspešni realizaciji zastavljenega. To so nevladne organizacije na področju duševnega zdravja, skupnostna psihiatrična obravnava, zavod za zaposlovanje, predstavnikov občin, Rdeči križ, Karitas. Prva težava, s katero se srečamo, je pomankanje mreže pomoči v domačem okolju. Obstoječi programi so dobri, jih je pa potrebno nadgraditi in prilagoditi trenutnim potrebam ljudem. Na težave in posledično potrebah terena opozarjamo tudi poročili, ki enkrat letno posredujemo na Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. O tem pa govorimo tudi na posvetih tako na lokalni kot državni ravni. Zapisniki lanskega regijskega posveta so bili posredovani tudi vsem koroškim županom. Koroška je majhna, pa se kljub temu lahko pohvalimo z dvema organizacijama na področju duševnega zdravja, to sta Altra in Ozara. Imamo dva dnevna centra, stanovansko skupino in svetovalno pisarno, odpira pa se tudi dnevni center Šent v Radlah ob Dravi. Tu bi želela pač poudariti, da je lahko že dostop do dnevnih centrov velika ovira zaradi tega, ker to gre za ljudi z nizkimi prihodki, ki imajo denarno pomoč, ki imajo nizke pokojnine. Bolj dostopna je pomoč preko svetovalnih pisarn, kjer dejansko strokovna delovka pogosta članica in tudi izvajalka naših načrtov. Zlasti zaradi tega, ker dejansko pomoč poteka v domačem okolju uporabnika. Strani izvajalcev na področju duševnega zdravja je prisotna zlasti kadrovska in finančna podhranjenost. Na podlagi podatkov Statističnega urada Republike Slovenije je razvidno, da je bilo na dan 1.7.2012 v Koroški regiji 72.267 tisoč prebivalcev, torej vključena Mislinska, Dravska in pa Mežiška dolina, vseh 12 občin. Za celotno populacijo pa je predviden samo en koordinator in po en strokovni delavec v programu posameznih nevladnih organizacij na področju duševnega zdravja. Praksa kaže, da je to vsekakor premalo. Nevladne organizacije to sicer rešujejo s pomočjo zaposlitev preko javnih del, katera so določena za obdobje enega leta. In prav javna dela so priložnost, preko katerih bi lahko zadostili potrebam terena, saj praksa pokazala, da so v skupnosti potrebni programi podpore in pomoči z namenom izvajanja načrtov in konkretnih ciljev pri uporabnikih.
Potrebovali bi terenskega skupnostnega delavca, ki bi upravljal podporo in pomoč pri vsakodnevnih opravilih na domu uporabnikov, kar pa je najbolj pomembno je, da bi šlo pri uporabnikih za brezplačne storitve. Čist konkretno, vsakodnevno druženje z osebami s težavami duševnega zdravja v njihovem domačem okolju, pomoč pri upravljanju vsakodnevnih opravil, organiziranje gospodinstva, prehrana, osebna njega, higiene življenjskih prostorov, pomoč pri vzdrževanju ritma dneva, urnik običajnega jutranje vstajanje, nakup hrane, priprava obrokov, pomoč pri razporeditvi denarja in varčni porabi financ, pomoč pri urejanju dolgov, plačilo položnic, spremstvo, zdravniku, zobozdravniku na banko, skrb za jemanje terapije, sodelovanje, povezovanje svojci, pomoč pri urejanju statusnih zadev. Sem šla na konkretno zato, da si boste malo lažje predstavljali, ker se moramo zavedati, da gre za ljudi, ki potrebujejo dolgotrajno, organizirano in kontinuirano pomoč in podporo, še zlasti v obdobju, ko uporabnik zaradi občutnega poslabšanja psihičnega stanja ne zmore sam upravljati čisto vsakodnevnih stvari. Sedaj se pomoč išče v obliki institucionalnega varstva, ker nekih umestnih variant nimamo, sicer so stanovanske skupine, ki so žal prezasedene, problem pa včasih tudi, ker občine ne sofinancirajo teh storitev, pomeni je to le druga oblika institucionalno varstvo, kar pa je za posamezne občine bistveno dražja storitev. Se pravi, v današnjem času pa glede na to, da govorimo v tej deinstitucionalizaciji, se mi zdi, da je to zdaj taka odlična priložnost. Podpiramo torej bivanje v domačem okolju, ker je to dobro za človeka iz več razlogov. Se pravi, vendar nažalost primankuje brezplačnih programov, ki bi pripomogli k temu, da institucionalizacija ne bi bila potrebna. Število uporabnikov na posameznega koordinatorja je veliko, to pomeni, da pač zaradi pomankanja podpornih storitev v veliki meri tudi sama prevzemam izvajalske naloge. Moja naloga je pa konc koncev tudi ozaveščanje občin o nujnosti spodbujanja razvoja podpornih storitev, ki bodo ljudem omogočali čim daljše kakovostno bivanje v domačem okolju. Pa čisto za primerjavo, kolegica koordinatorka, kjer je pomoč preko javnih del že ustaljena praksa, tam se imenuje to pomočnica vsakdanjega življenja, poroča o tem, da je program uspešen, da prispeva k pomembni kvaliteti v življenju ljudi, prav tako pa je nepogrešljiva dopolnitev k izvajanju ciljev koordinirane obravnave skupnosti, ker v bistvu program prinaša koristi tako za osebe, ki so vanje vključene, kot tudi za javne delavce, ki se ponovno aktivirajo na trgu. Zdaj, jaz vam tudi poslala čist od leta 2010 pa novembra 2015 po procentih, koliko je, se pravim, zdaj Slovenjgrad Mislinja 33%, od Dravograda naprej je od 28% in od Črne oziroma Ravne Črne Mežica Prevalje 39%, tako da v bistvu to gre za uporabnike celotne koroške regije, kjer bi se pač v bistvu ta izvajalec vključeval glede na potrebe posameznih ljudi. Zdaj pa dajem ta predlog v razpravo. Želi kdo razpravljati o tem? Beden nima posebne potrebe. Izvolite. Bom pa jaz nekaj povedala. V občini Dravograd že plačujemo javno delo, centru za socialno delo. Mislim, da je za podobne zadeve. Zato občina Dravograd tega ne bo podprla. Jaz sem tudi že imel namen predlagati, da se občine same glede na svoje socialne programe in glede na to dogovarjajo o načinu izvedbe financiranja javnih del za ta namen. Tako da... Zdaj čisto odvisno, se pravim, imajo centri tudi zaposlene javne delavce, ampak za druga področja dela. Ne? In se pravim, jaz konkretno, tudi ko imamo multidisciplinarni tim, je prisoten strokovni delavec posameznega centra za socialno delo in nekako do zdaj še nismo našli v okviru javnega dela, da bi se lahko ta človek v domačem okolju vključeval. Gre pa potem preko pomoči na domu, kar pa pomeni, da so storitve plačljive. Ker določeni programi, ki so oziroma jih inštitucije prijavljajo, niso nujno, da so občinske inštitucije, so inštitucije v drugot. Mi sofinanciramo kar precej javnih del, od Črne do Ravn, mislim, da smo enkrat za enega, tako da jaz predlagam, da pogledate, se dogovorite o načinu in izvedbi tega programa, da ne boste imeli občutek, da je neka prisila ali da skušamo z enim sklepom to zadevo. Vsi imate v proračunih sredstva in morate opredeliti svoje sredstva za plačilo javne delavke za to pomoč. In jaz mislim, da je najboljše, da
stopite v stik oziroma Center za socialno delo Slovenj Grada stopi v stik z posameznimi občinami tam, kjer je ta zadeva aktualna, bolj aktualna kot pa kje druge, kjer sami ne pokrivajo te stvari. Tako da predlagam ta sklep, da se občine v proračunih zagotovijo finančna sredstva in se sami dogovarjajo z plačili javnih del. Se strinjate s tem? Kdo je za predlog tega sklepa? Kdo proti? Vsi za. Hvala lepa. In smo pri naslednji točki. Predlog za sofinanciranje zaposlitve na projektu Življenje ob meji, direktorica Koroškega pokrajinskega muzeja, gospa Rajšter, kratko, prosim. Hvala lepa, gospod župan. Lep pozdrav gospema županjama in gospodom vsem županom. Pravzaprav je Koroški pokrajinski muzej ta predlog sofinanciranja projekta, ki ga danes predstavljam, že poslal vsem občinam soustanoviteljicam pri pripravi letnih predlogov za sofinanciranje dejavnosti. Se pravi, v jeseni smo to vsem občinam to že poslali. Pravzaprav pa nekega konkretnega odgovora od občin nazaj nismo dobili. Ko sem pa želela posamezne župane vas nagovoriti za ta projekt in sva se z gospodom Kovšetom tudi o tem pogovarjala, je bil predlog gospoda Kovšeta, da predstavim ta projekt kar na svetu regije, se pravi vsem vam. V muzeju pravzaprav že nekaj časa snujemo tudi program, ki bo, s katerim bomo zaznamovali konec prve svetovne vojne, se pravi leto 100. obletnico 2018. In v okviru tega pripravljamo en projekt Življenje ob meji. S tem se kolegi v muzeju že nekaj časa ukvarjajo. Je pa prišla tudi pobuda z naše strani, da želimo zapisati življenjske zgodbe ljudi, ki živijo ob meji. Se pravi, 100 let ene take zelo močne meje med slovanskim in germanskim svetom in zabeležiti v bistvu življenjske zgodbe. Na nek način si želimo na koncu priti do ene zbirke, nekako si predstavljamo taki zelo preprosti obliki en virtualni muzej. Tu vidimo precej možnosti tudi na opuščenih mejnih prehodih, tako od Holmeca do Viča ali na prelazu Radelj in na manjših prelazih oziroma na manjših mejnih prehodih, ki so zdaj pač zapuščeni. Se pravi, eno mesto vidimo, hkrati pa želimo mejo tudi nekako obdelati ne samo na naši strani, tudi na avstrijski strani in iščemo partnerje tudi v primernih ustanovah oziroma zavodih, inštitucijah, ki se ukvarjajo s to problematiko tudi v Avstriji. Pripravili smo pravzaprav v ta projekt smo povabili občine, ki imajo državno mejo, se pravi 8 občin. Tule smo v bistvu izpustili občine Slovenj Gradec, Mislinjo, Vuzenico in Ribnico na Pohorju, ki nimajo konkretno državne meje. Dopuščamo pa seveda možnost, da se tudi te občine vključijo v ta projekt. Mogoče še to, da v muzeju išče zaposlitev recimo trenutno 10 do 12 ljudi, mladih diplomantov, različnih strok in iščemo poti in iščemo rešitve tudi za nova delovna mesta za te osebe. In ponuja se tudi preko Agencije Republike Slovenije za raziskovalno dejavnost, preko različnih razpisov, tudi razpis, ki ga agencija vsako leto
v bistvu razpiše za prve zaposlitve doktorjev znanosti in tu smo pravzaprav pripravili en tak razrez. Na tem projektu bi želeli zaposliti doktorico slovstvene folkloristike, to je specialistka, ki zapisuje življenjske zgodbe z poznavanjem dialekta, z poznavanjem nijans, ki jih v bistvu naši ljudje tu govorijo in v bistvu do potankosti se pravi zapiše te življenjske zgodbe tako kot ustreza vsem znanstvenim merilom. In tu smo pol pripravili v bistvu razrez za to zaposlitev. Vsaka občina v tej tabeli, ki je pripravljena, potem tudi vidi en svoj sofinanserski delež. Približno 9500 bi si 8 občin pač razdelilo po številu prebivalstva, ki ga ima po ključu, ki je določen med vami. To jaz mislim, da bi enih, se pravi, 8 občin lahko tudi sfinansiralo to zaposlitev. Pričakujemo to, ta razpis približno nekje aprila, maja, tako da tudi te številke do konca leta se bodo sorazmerno temu tudi malo zmanjšale, se pravi, ne bodo v takih višinah, kot so tu zapisane, ker to je pač izračun za 12 mesecev. Mogoče še enkrat bi rekla, da na vide so neki večji, veliki stroški, 9500 za sofinanciranje ene take zaposlitve, je mogoče velik denar, hkrati pa na drugi strani, kaj bomo dobili, gre zares za to, da se ustvari ena platforma, kamor lahko vsi Korošci, vsi odlagamo svoje spomine na mejo. Zagotovo imate vsi vi tudi spomine, take ali drugačne, kako ste prehajali mejne prehode. Se pravi, da si ustvarimo eno javno spominsko knjigo na to mejo. Kot vemo, meje ta hip ni, ampak kako se zdaj godi in kako se zdaj pletejo te stvari, lahko meja kmalo spet bo. Hkrati pa želimo na ta konec prve svetovne vojne po 100 letih pogledati malo drugače, pogledati skozi zgodbe ljudi, skozi njihova občutja in kako zdaj čutimo po 100 letih ta razmerja med Slovenijo in Avstrijo na novo. Hvala. Če je katera občina tudi zainteresirana sama, da gre v ta projekt ali pa da kakršenkoli drug način, smo tudi mi vedno pripravljeni iskati rešitve tudi za mlade ljudi, ki se vračajo v naš prostor in da bi tu želeli ustvarjati in delati. Hvala lepa. Predlog, ki je pred vami, želi kdo razpravljati na to temo? Izvoli. Jaz bi osebno tale projekt podprl zaradi ene izkušnje izpred parih dni. Mi delamo na občini Muta en projekt Interreg, ki se povezujemo z sosedno veliko občino na drugi strani našega hriba Kozjaka in moram reči, da štartamo na povezave logistične med dvemi sosednjimi regijami in dvema krajama, ki so bile odprte vse do leta 1918. In vse so nam povedali, da Evropska unija in ne avstrijska in ne slovenska stran ne podpira več komunalnih projektov, to se pravi izgradne cest, ampak podpirajo vsebino. Zakaj pravzaprav to? In sem bil pri okrajnem deželnem glavarju, ki je to zadevo tudi podprl in sem relativno velik optimist, da bomo uspeli prepraviti takšen elaborat, da po vsej
deležne resne razprave na projektu Interreg. Drugo je, ali bomo dobili srečko za denarjem. Tako da za povezavo teh dveh regij, to se pravi avstrijska, štajerska in naša, Dravska dolina, je itak zelo slabo obdelana. Mnogo večjo srečo imate tukaj Korosi na zgornji Mežiški dolini ali pa Mežiški dolini, mi pa seveda imamo kar precej še zelo, zelo odprtih zadev iz polpretekle zgodovine, kar je direktorica povedala. In sem tudi sam odprl to vprašanje, konkretno gre za dr. Millerja, ki je tudi doktor zgodovinskih znanosti in je zelo zainteresiran, da se ta zadeva tudi začne peljati. In naša, moja občina bo vsekakor pri tem participirala ta svoj delež. Bi pa seveda bilo prav, če tudi ostali temu pristopijo, bi pa seveda rekel čisto eno demografsko zadevo, da je potrebno zelo, zelo hiteti, ker nam narava ni naklonjena za ljudi, ki še lahko kaj iz svojih izkušenj sploh povedo. Povedo lahko nekateri iz prepovedovanj. Bom pa seveda povedal, da imamo z našega ožjega kraja ravno v teh dneh v Bruslju, na sedežu Palače Evropske unije, razstavo ob stoletnici vojne, prve svetovne vojne in moram reči, da je ta vsebina v Evropi izredno iskano blago. Tako v vsebinah, v kulturi, v umetnosti in sicer. In sicer. Evropa je temu zelo naklonjena, ampak to, kar je direktorica rekla, z enega res objektivnega, širokega vidika, tako v času 14-18 kot 41, za nas pa 45. Tukaj toliko. Hvala. Še kdo? Predlagam, da je ta... Aha. Hvala za besedo. Tudi občina Ravne na Koroškem je zelo zainteresirana, da bi se ta projekt izvedel na takšen način, kot predlaga Koroški pokrajinski muzej. Namreč ocenjujemo, da bi bilo to z vidika ohranjanja kulturne dediščine za Koroško zelo koristno za večje število občin in smo tudi ta sredstva po ključu, kot je predlagan, tudi predvidevali v osnutku proračuna za letošnje leto v naši občini. Ocenjujemo, da je takšen pristop muzeja k iskanju dodatnih virov za zaposlovanje mladih, predvsem pa doktorantov, ki jih imamo iz našega območja, dober, da lahko na takšen način omogočimo mladim, da ne bežijo iz naše regije, da tukaj ostajajo in da seveda dobimo dober kadar nazaj v naš kraj in zelo podpiramo takšen način vidika sofinanciranja strani Agencije Republike Slovenije za raziskovalno dejavnost, ki bi lahko prispevala dve tretjini teh sredstev in menimo, da je to zelo dober način, katerega se je lotil muzej. In seveda ne samo, da na takšen način pridobimo dober kader nazaj v naš kraj, hkrati s tem pridobimo tudi veliko za ohranjanje naše kulturne dediščine in seveda iz te strani apeliram tudi na ostale občine, ki so tukaj predvidene, da se vključijo v tem ključu, kot ga je predlagal muzej. Na občini Ravne pa seveda to podpiramo. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala. Jaz se v tudi obrazložitvi sicer vidim nas kot soustanoviteljico, najbrž je to tako mišljeno, ne vidim pa naštetega, kje bi se mi tole prepoznali razen v sosednjih občinah. Gre za to, da bi se popisovale življenjske zgodbe ljudi ob celi dolžini državne meje, tako da pride tudi občina Črna za svojo mejo, v upoštev, a ne? Vem, pa mislim, da recimo financirali sami jedensko leto življenjske poti, v kateri starejših prebivalc občine Črna. Tako da iz tega vidika, ne vem, se bomo še odločili, ne bom danes rekel, da se bomo odločili, zato ker gre za večletni projekt, če bi šel samo za... Vsako leto. To pomeni pač, da je pol, ne vem, koliko je to večletno, ali? Kaj klet? Ne piše. Ja, no pa mogoče, a to pa je dve tretjine, bo sama agencija dala. Hvala.
Mislim, tule sedimo tako malo različni, ne? Nekateri imamo sprejet proračun že decembra, nekateri ga še nimate sprejetega in seveda je odločitev vas tistih, ki še nimate sprejete proračune, malo drugačna kot pa tistih nas, ki smo se že odločali. Pa še to, naši proračuni so malo skromnejši, poznamo situacijo strani države, tako da tako enostavno se kar odloči, da bomo vse posod sofinancirali, tudi kadar gre za državne inštitucije, verjetno ne gre. No? Jaz mislim, da se bo res morala vsaka občina posebej odločati ali ja ali ne, tudi glede tega, ali je to enoletni projekt oziroma koliko letni je, da se vam ne bo zgodilo tako kot nam na določenih projektih, da se potem sofinancira tudi po 10 let, ker to je pa pol kar en tak velik udarec za občine. Mogoče pa, če bi bila dvotretinska zaposlitev, tudi ni tako slabo, ne vem. Lepa, jaz predlagam, glede na to, da še razpisa ni in še ne vete, točno v kviru, počakamo do tega, občina se vsaka odloči in proračunu zagotovi sredstva, ki bojo potrebna zaenkrat, pa še ni detaljno predvideno, koliko glede na razpisne pogoje, ki jih bojo dosegli na agenciji. Se strinjate s tem sklepom? To je za? Kdo proti? Noben. Hvala. Smo pri naslednji točki za predlog za financiranje, financiranje psiholoških svetovalnic, Centri za psihološko svetovanje po svet. Prosim za kratko obrazložitev. Tole ne deluje, sam trenutek. Aha. Ja, najlepša hvala za priložnost, da lahko na temlem srečanju predstavimo mrežo psiholoških svetovalnic Moč, ki je bila postavljena v okviru projekta Moč, ki se je začel začetek lanskega leta. In sicer smo v tem projektu zgradili, če tako rečem, 6 novih svetovalnic in sicer iz obstoječih 2 svetovalnic za psihološko pomoč, ki sta delovali v Ljubljani že od leta 2008 in v Celju od leta 2010. In v tem letu smo uspeli te svetovalnice postaviti še v Murski Soboti, Sevnici, Laškem, Postojni, Novi Gorici in pa tudi v Slovengradcu. Morda večina med vami niti ni seznanjena s tem, da tudi v Slovengradcu, torej od lanskega aprila, ta svetovalnica za psihološko pomoč deluje. Kaj je bil razlog za ustanovitev teh svetovalnic? To, kar o čemer danes veliko govorimo, in sicer naraščanje ranljivosti posameznika, hitra dinamika življenja, ki ljudi mnogokrat spravlja v stiske. Mi smo tukaj odprti za tiste ljudi, ki se znajdejo v psihičnih stiskah, čustvenih stiskah, ki jih sami več ne obvladujejo, hkrati pa še ne potrebujejo, bom rekla, poglobljenega zdravljenja ali pa zdravil. Torej gre za svetovanje, kot ga bo potem kolegica tudi povedala na kak način, kjer se nudi človeku razbremenitev, opora in pa potem ga zmotiviramo za to, da, bom rekla, pokoristi svoje lastne rezerve, ki jih ima in gre v življenju naprej. Teh težave duševnega zdravja in psihičnega oziroma čustvenega nam naraščajo, tako pri odraslih kot pri otrocih. To mi vidimo iz leta v leta v teh svetovalnicah, predvsem pa tudi v okviru zdravstvenega sistema. Težave dejansko naraščajo in s takim pristopom v teh svetovalnicah mi želimo predvsem preprečiti, da bi se mogoče blage stiske, ki jih človek več ne obvladuje, prevesile v bolezen, v motnjo, bodi si telesno, bodi si duševno. Drug razlog je ta za ustanovitev teh svetovalnic, da še vedno vlada na področju težav duševnega zdravja ali pa psihičnega oziroma čustvenega zdravja, kar precej stigme, da ljudje v teh težavah težko poročamo, težko spregovorimo. Tretji razlog je pa ta, ko ste ga tudi že kolega oziroma kolegica preomenjala, da so viri pomoči v Sloveniji na področju te psihološke pomoči še vedno precej neenakomerno razporejeni in da je tudi Koroška regija ena tistih, kjer je teh virov še vedno premalo. No in zato smo uspeli tudi v Slovengradcu to postaviti. Kako bo naprej, bomo videli, projekt se izteče konec maja in takrat bi pa resnično zaprosili tudi občine, da bi podprle obstoječo v Slovengradcu ali še kakšno novo. Tukaj obstaja več možnosti seveda. Mi si bomo pa seveda zelo prizadevali, kot že do sedaj, na raznih razpisih pridobivati sredstva. Tukaj sodeluje vsako leto običajno tudi Ministrstvo za zdravje. Ampak vsega
tega sistem sam tudi ta državni ne more. Mislim pa, no, da potrebe pa dejansko so v naraščanju in verjetno še bojo, vsaj tako kažejo sedanje napovedi. Zdaj pa mogoče še kolegica na kratko predstavlja, kaj smo pa v tem lanskem letu v teh svetovalnicah naredili, koga smo imeli kot klienta. Pozdravljeni, prišli sva zato, da bi obdržali svetovalnico, ki jo imate. Govorite o tem, poslušam že ves čas, kar sem tukaj, da je Koroška nekako zapostavljena na marsikirem področju. Tlele pa je Evropa prepoznala potrebo in je financirala svetovalnico. Zdaj le vsega skupaj bo to 14 mesecev, naprej pa je v naših rokah, v rokah države, v rokah Ministrstva za zdravje, pa v rokah občin. A bo svetovalnica ostala? Jaz so pripravljene par podatkov, kako te stvari delujejo. Se pravi, mi pomagamo ljudem, kot smo tlele mi. A ne? To niso duševno bolni ljudje, to so družine, ki imajo recimo težave v partnerskih odnosih ali pa težave pri vzgoju otrok, ki bi radi imeli boljšo komunikacijo, da bojo srečnejši, ki se soočajo z ločitvami, z izgubami službe, z težavami z odraslimi otroki, pubertetniki, ko včasih ne veš več, s katerega konca bi prijel, te pa obremenjuje. A ne? To, da smo v medosebnih odnosih slabi s tistimi, ki jih imamo radi, veste, kako zaboli duša in kako potem težko prenašaš in delovne obveznosti in ostale obveznosti v življenju in kako to tudi ne nazadnje na zdravje vpliva. Tako da želimo zdaj tako delati, kot recimo Evropa ima, ker pač jim je logično, da kadar te boli duša, greš strokovnjaku se pogovoriti, ker tvoji ljudje, ki jih poznaš, niso neutralni, so čustveno upleteni, nimajo mogoče znanj, kako pristopati in da hodimo k zobozdravniku, kadar nas zob boli, nam je že zelo jasen, da pa kadar nas duša boli, bi se šli kam pogovarjati, je pa za nas Slovence kar še dost nova stvar. Je pa zelo porastlo to zavedanje. Zdaj, zanimivo je recimo, da od 3700 svetovanj, ki smo jih opravili mi v teh 9 mesecih trajanja projekta, so bili to ljudje, ki jih je več kot polovica z višjo ali visoko ali magistrsko ali doktorsko izobrazbo. To so ljudje, ki se zavedajo, da pač si je treba pomagati, kadar prideš do prelomnice in da je treba strokovnjake poiskati. Pri nas sodeluje 41 strokovnjakov, visoko strokovno usposobljenih, psihologov, psihoterapeutov. Povprečno je vsak klient vključen 3,7-krat v svetovanje, se pravi 3,7 ur. Je povprečna starost naših klientov je 40 let. Pridejo najprej večinoma ženske, 3/4 vstopnih v družini oseb je ženskega spola, samo 1/4 moškega, pridejo pa potem moški zraven, nekaj vidijo, da se doma začnejo stvari spreminjati, da reč deluje, se pridružijo, tako da imamo v tretjini primerov v obravnavi partnerja ali pa kar celo družino. In nas zelo ljudje pohvalijo. No, nam je največje veselje to, da vidimo, da že polovica ljudi, ki pridejo, nam pride na priporočilo tistih, ki so pri nas že bili. Se pravi, ljudje so se začeli med sabo pogovarjati o tem, ni več sram povedati, da grejo pač nekam k svetovalcu partnerskemu. In tako se največ naredi za destigmatizacijo iskanja psihološke pomoči v Sloveniji. Zdaj nas podpira. Prva svetovalnica, tako kot je dr. Končeva rekla, je bila v Ljubljani. 10 let že delamo, prvo leto smo imeli 600 svetovanj, lani smo jih imeli 2500 na istem območju. A ne? Podpira nas mestna občina Ljubljana pa Ministrstvo za zdravje. Potem pred 3 leti se je začela še podpora mestne občine Kranj, ker imamo v upravni enoti svetovalnico. Laško je tudi dr. Končeva uspela se dogovoriti, že nas podpirajo kar iz proračuna. Potem pa svet celjskih občin je tudi pred časom nas podpiral, ves čas pa tako, kot pravi Ministrstvo za zdravje, pa Ministrstvo za družino in Nacionalni inštitut za javno zdravje. In lani še Evropa. Ne? Evropa je pravzaprav dosegla, da iz teh 3 svetovalnic smo jih naredili 9 in bi jih naredili še več, če boste zainteresirani po vaših lokalnih skupnostih. Slovengradec svetovalnica deluje zelo dobro, bilo je 80 svetovanj upravljenih do zdaj, z 41 klienti, to so pač povoji, to so začetki, ker ona dela šele dobrih 5 mesecev. In bi nam bilo zelo hudo, če bi tole propadlo, ker se Evropa enkrat neha umešavati s svojim denarjem. A ne?
Postavili so nam tudi računalniški sistem, tako da so vse svetovalnice povezane med sabo v eno varno zaščiteno mrežo, tako da je zavarovanje osebnih podatkov poskrbljeno z elektronske kartoteke. Naročanje poteka 12 ur na dan, se ljudje lahko na telefonsko številko 031-704-707 obrnejo in tam dobijo ne samo to, da se lahko naročijo, ampak tudi razbremenilni razgovor, triažo, napotitve v ostale ustanove, če je potrebno. A ne? Smo pa polovici teh klientov mi prvi kontakt v stiski, čist prvi. A ne? To pomeni, da je ključna vloga naša, a ne? Kam potem človeka napotiti, ali nam na svetovanje, ali na center za socialno delo, na policijo, v zdravstveni dom, vse sorce zgodi. Veliko naredimo, mi smo društvo za preprečevanje samomora, ne slovensko združenje, nevladna organizacija na področju zdravja, humanitarna organizacija. In vsa leta, odkar obstajamo, naredimo ogromno tudi na temo tega, da bi se preprečevali samomori. To naše dnevno dežurstvo v okviru tega projekta podpira nočno dežurstvo, klic o duševni stiski, ki ga ima psihiatrična bolnica Ljubljana, tako da je pravzaprav ljudem zagotovljena 24-urna podpora, iz kjerga koli kraja lahko pokličejo, brezplačna telefonska številka je to. Tako, zdaj, kar bi radi, prej sem zasledila, da je 12-13% predstavlja Koroška regija v Sloveniji, ne, kar pomeni, da v tem sklopu 4000 jih svetovanj bi jih vi lahko imeli 300, ne, če jih boste podprli. Ker potrebe zagotov so tudi tle, koliko se da že recimo narediti v enem partnerstvu, če se zavedamo, da so besede kot vse nikoli nič zmerom zelo boleče in povzročajo konflikte, besede tipa nikoli me ne poslušaš, z mirom pozabiš, kar ti naročam, nič ti ni mar za mene, a ne? Vse ti je vse en. Z malj treningi komunikacije, ki se v teh partnerskih svetovanjih zgodijo, se da že zelo izboljšati. Kaj šele pri hujših primerih, kjer so razveze, kjer je nasilje, kjer je nevarnost, da se kdo poškoduje sebe ali druge. Okay. Tako. Hvala za besedo. Hvala. Razpravo, želi kdo razpravljati? Izvoli. Danes, spoštovane kolegice, spoštovani kolege, kar nekajkrat poslušamo danes o nekih prošnjah, o nekih sofinanciranjih. Glede, dobeden problem ni, tudi gospa je rekla, dva ministrstva sta podprla te ideje, ne? To se vredo in prav, samo zakaj pa ta dva ministrstva to ne financirata? Občine se vedno bolj soočamo z nekimi takimi prošnjami, z vlogami, da bi financirali stvari, ki pravzaprav niso stvar občinskega financiranja ministrstva, ki pa bi morala, pa ne. Ne? In če smo že pri prejšnji točki, ko smo obravnavali kulturno dediščino za mejo, ne, žal moram reči, da Slovenci nismo obstali zaradi puške, ne? Ampak zaradi kulture. In tam smo odločili, da vsaka občina posamezno se bo pač lotila glede na interes. Ne? Kar tisto se mi je zdelo malo, ampak tak smo odločili. Ne? Pri teh ostalih prošnjah pa res mislim, da bi morali pozvati, če ministrstva ugotovijo, da je taka stvar pametna in potrebna, potem naj se lotijo strokovno in naj tudi financirajo. Toliko hvala. Hvala lepa, se strinjam s tem. Še kdo? Prosim. Finančno, koliko je to? Finančno. Dobro. Jaz mislim, da je... Ja, to je na uro. Dobro, jaz predlagam sklep, ki ga je predlagal gospod Geči, da je treba nasloviti na ministrstvo, da naj se resno loti tega dela, za kar je tudi postavljeno, ostali pa občine odločajte se v odvisnosti od proračuna in vstopite v kontakt z damami. Se strinjate? S tem, hvala lepa, smo še pri naslednji točki pod razno. Predlog dopolnitve 8. člena zakona o spremembah in dopolnitve zakona o kmetijskih zemljiščih. Gospod Zajc, kratko. Hvala.
Hvala. Torej predlagaš, da Svet Koroške regije sprejme sklep, da se da ta novi šesti odstavek z to vsebino, ker s tem na nek način rešuje probleme, ki se dogajajo, ker ni opredeljeno čigava odgovornost oziroma ne more biti lastnik odgovoren za to, če nekoga spusti čez svoje zemljišče, pa se mu nekaj zgodi. Želi kdo razpravljati na to temo? Moje vprašanje je... Moje vprašanje je, ker imamo velike težave z lastniki kmetij, ki imajo svoje ljubljence doma. Vse po domače. In kljub temu, da jih zelo resno opozarjamo, imamo vsako leto kakšen dogodek bližnjega srečanja njihovega psa in naših turistov, pohodnikov, kolesarjev, ki grejo po občinskih cestah. Tako da je treba ta element tudi upoštevati, je treba vendarle povedati, da so pa za določene stvari tudi lastniki kmetijskih zemljišč odgovorni. Mi imamo celo zoološki vrt v občini. Če bi država imela resno kontrolo nad tem, bi bilo tudi vprašanje, kar se tega tiče. Mi smo imeli njih 8 let en velik nacionalni problem, veste, da smo bili to ptičjo gripo in še ostale stvari naprej in cela Dravska dolina je plačala drago ceno tega dejanja, drago ceno. Tisti, ki ne veste, vse kurje farme, ki so bile v razdalji 50-60 km, pa še več, so morale zaradi preventivnih ukrepov na silo ubiti vse živali. Zaradi enega spodrslaja, ki ga je potem uradna veterinarska stroka branila, da mi je bilo nerodno, da sem poslušal to. Ampak naši ljudje, občani, so to ceno plačali. Konkretno dva velika kmeta, pa tudi dol Radlah in Podveliki. Imamo tudi veterinarko tukaj, ki dobro ve, zakaj gre, pa se je takrat ne on, ampak drugi odpovedali tega. Tako da je treba ta element seveda tudi upoštevati. Seveda pa nisem proti takim zoološkim delom, ampak je treba seveda to obvladovati in se prepogosto tudi uporablja stroka, ki se ne bom kakšnega težkega izraza uporabo, prostituira tudi na ta račun. Drugače pa podpiram ta predlog. Hvala. Kar se psov tiče, je to stvar drugega zakona. Pes tudi na tvojem zemljišču, če ni privezan ali ugrajen, ne more biti prost. To pomeni, je odgovornost lastnika, če pes napade nekoga, ki gre. Pes ne sme biti sam. Gospa veterinarka, drži to. Še kdo? A izvoli, bro. Seveda, tudi jaz podpiram to, predvsem iz tega stališča, ker tudi po občinskih, po občinah, mislim, da imamo vsi take probleme, grejo kolesarske poti, da se to zaščiti, da ne bi na koncu pa občine mogle plačevati te zadev, oziroma, da se kakve poškodbe pa te narijo, tako da absolutno podpiram to zadevo, da se spreme. Nemate zavarovane poti? Vem, samo lej, na lastno odgovornost. Seveda, vozi se pa na lastno odgovornost. Točno. Še kdo? Če ne, potem predlagam ta sklep, da kot Svet Koroške regije predlagamo dopolnitev kot amandma. In našim poslancem bomo poslali. Hvala lepa. Kdo je za? Vsi za? Hvala lepa. S tem smo pravzaprav današnjo zadnjo točko razno zaključili. Če so kakve informacije, firma Nebra je pripravljena dati tudi konkretne odgovore na konkretne vprašanja, kontakte lahko dobite in noben problem. Brezplačno so prišli danes. Tako da tudi svetujejo v veliki meri brezplačno. Pomagajo. Bom jaz zaključil sejo. Ne, pa ni. Še imaš? Jaz sem želel ob zaključku povabiti na to, kar je Romana hotla na Čerjanske gradove. Graščakov menda ne rabijo, rabijo pa take, ki bojo delali. Graščakov imajo dovolj. Hvala lepa, s tem zaključujem današnjo sejo in se vam zahvaljujem. Hvala.